Jau, to ni stvar, sem pa jaz Jože, ampak to zdaj sploh ni važen, kaj ti sprašujete se, kaj je to? To je napovednik za živo stvar. Kaj? Ja, ta petek se bo zgodila živa stvar z naslovom Garažna razprodaja. Tako kot v ameriških filmih bomo zložili, ne pred garažo, ampak tukaj na to mizo stvari, za katere smo ugotovili po pomladanskem čiščenju, da jih ne rabimo več, da jih mi ne rabimo več, ampak mogoče jih pa vi, ali pa kdo od vas rabi, ali pa kdo, ki ga vi poznate, rabi. Ma smisel, ne? Takole, kaj povem. Torej, kdaj? Ta petek, točno poldne, garažna razprodaja na YouTube kanalu Jocohut. Kdo vse bo prodajal, boste videli v petek ob 12. Obviously. Naj pa namignem, da bodo vsi stari znanci stvari, torej sami povratniki. Gledate nas lahko v šoli, službi, parku, praktično po celem svetu. Ja, ker YouTube je... Mislim, najbrž je kje cenzuriran, ampak zdaj je lahko to pomeni. Po jutrišnjem jutri ali pa danes, v petek, 12:00, Jocohut kanal YouTube, uživo garažna razprodaja. Glejte, ne bo vam žal. Kot vedno, ta video seveda šerajte, ker si želimo, da bi imeli čim več žive publike. Čist preprosto. To je to in se vidimo v petek. Točno ob 12. V bistvu se lahko priklopite kakšno minuto prej. Po mojem bomo že imeli uživo, recimo, da bomo spustili signal tam nekje 5 do 12. Ob 12. Bomo pa začeli s programom. Se vidimo.